Здраво! Бомо nadaljevali kar tam, ko smo prejšnjič ostali. Na stran vidim, da sem dodal sam še en blog post, sem se malo igral, da vidim, kako izgleda zdaj, ko so trije. In pa notor moj projekt sem dodal v mapo JavaScript images logo.png. Šel sem na Google, potegnil dol en png od medium logota in ga dal notor v to mapo. To pa zato, ker bi rad semle not, namesto da je gumb domov, bi rad imel neko slikico od mojega logotipa, da je to moj logo za domov. S tem si bomo pogledali, kako lahko dodamo noter neke naše custom stylinge, da vidite, kako to deluje. In pa kaj v bistvu smo še mi vse omogočili s tem, ko smo setupili ta naš webpacker do konca, oziroma ta naš nek custom layout po mapah, kako vse to deluje, kako lahko vi za sebe nekaj svojega delate. Pol bom pa še vse skupaj pušil na Heroku in vam tam malo mogoče razložil, kako vse skupaj deluje, se pravi, ne bomo nekaj veliko naredili v tej vaji, si bomo pa pogledali mogoče kakšne podrobnosti, kakšne dodatne razlage. In zdaj, najprej, dajmo mi prikazati tule sliko. Jaz sliko tukaj imam, gremo v Views, Layouts, Application in vidim, da imam jaz tule link tu domov. In zdaj lahko jaz na mesto domov prikažem mojo sliko. In bom dal tukaj image, pack, tag in pa ime moje slike logo.png. In zdaj lahko jaz to shranim, refresham in meni prikaže moj logo, sicer ful grdo, ampak dela. To pa dela zato, ker smo zadnjič tule v packs pa application dodali tele dve vrstice. Dodali smo tale const images, pa da je eno mapo višje, pa v images, pa nastavljeno na true, pravi tole, pa tule image path nam je nastavljeno na tale path od imageov. Ne si tega na pamet učiti, ker je po defaultu noter v application.js sam, da je zakomentirano. Se pravi, mi nismo čist nič drugega prejšnjič naredili kot tole odkomentirali in naredili tule mapo images, da ta pot res drži. In zdaj lahko posod v aplikaciji, kjer jaz hočem uporabiti neko sliko, jo dam sam tule noter v images in upišem noter pač tale naš image pack tag. Ok, zdaj pa dajmo mi popraviti, da bo tale naša slika v redu izgledala. Jaz to ponovadi naredim tako, da najprej v browser in noti inspektam in napišem tist CSS, ko mislim, da bo pravi. Se pravi, tule na image gor bom jaz dal max height 50 pikslov in vidim, da zdaj tole izgleda veliko boljše. Ok, zdaj pa kako to narediti v Railsih. Zdaj, če grem jaz tule dodati zram recimo style pa napisati to noter, shranim, refresham, vidim, da ne bo delal. Zato, ker sem jaz tule kar v eni vrstici vse napisal, imam link tu in pol imam namest besedila v linku, imam tule image pack tag, se pravi mi je Rails dost pametno, da mi zna noter narediti img znotri aja. Ni pa res dost pametno, da bo vedel, da sem jaz hotel tale style applyati na tale image pack tag. Tako da lahko jaz tole, se pravi vidimo, imam jaz kar tule na aju max height, kar seveda ne bo delal. Zdaj imam jaz tule rešitev, da grem jaz tule na image pack tagu, noter napisati style max height 50 pikslov. In stvar dela. Zdaj, kot pravilo lepe kode, dejte čim manjkrat, oziroma če res, res ni druge, dejte uporabiti style. Ampak drugače pa zmeri delite za klasi. Tako da jaz tule uporabil klas logo minus navigation, oziroma logo minus navbar. In bom jaz to funkcionalno zdal lepo notu stylesheet, tako se pa čika, tako mora biti. Zdaj, če bi refreshal stran, seveda ne bo delal, ker jaz tega klasa nikjer nimam definiranega.
zato bom šel noter v moje mapo SCSS, tam, ko sem naredil za vse moje stylesheete, pa bom dal new file, pa bom dal custom.css. Pa to vam bom že kar zdaj povedal, pa bom razložil točno zakaj, ampak podčrtaj bom dal spredje. In bom tule naredil ta moj class, pika logo minus navbar, bom dal max, height, 50 pikselov, shrano. Zdaj, če bom jaz refreshil, je Rails nekaj zaznal neko spremembo in nam Webpacker tule spodi, če pogledamo, kompajla. Ampak zdaj, ko nam bo skompajlalo, bom, čakamo, da dejansko naredi, se nam bo cel styling porušil. Nam ne bo delalo. In lahko bo tudi inspektamo točno zakaj, bom razložil. Samo, da nam prije tule čez. Evo ga. Nam ni upoštevalo tega našega CSS-a. Zdaj, če grem jaz pogledati tule, kaj nam je skompajljalo, vidim, da mi je skompajljalo moje mape in grem pogledati, kaj vse mi je. Vidim, da tule v JavaScript CSS mi je site.css skompajljalo in to pa sicer zato, ker tule v packs ga jaz importam. Nisem pa jaz nekjer povedal, da mi mora ta podčrtaj custom CSS vključiti. In tudi, če grem jaz tule pogledati v konzoli noter, oziroma v teh developers toolsih v Chrome noter pod sources, pogledati, kaj vse imam jaz noter vključeno, vidim, da imam ta moj site.css, vidim, da mi je tule v webpacku noter skompajljalo moj bootstrap, vidim, da imam tule v app javascript mojo sliko, po CCSS pa vidim, da imam sam site.css, nimam pa not nekjer te moje custom kode. Se pravi, jaz bom mogel povedati moje aplikaciji, da mi ne vključi tudi te moje pomožne datoteke. Zdaj jaz sem naredil tato custom.css in bom odprl pa tato moje site.css datoteko, ko jo pa jaz uporabljam. In bom dal apt na import, custom. In zdaj, če jaz se refresham, bo spet trajalo, da mi skompajla, ampak bo delalo. Zdaj si pa pogledamo, zakaj. Mi smo tja not vključili tale naš site.css kot neko glavno CSS datoteko. V tej datoteki noter mi ne bomo nikoli pisali CSS, sam importal bomo ostale CSS datoteke. Naprimer, jaz sem tule importal moj bootstrap, in jaz nisem v bistvu šel pisati kode za bootstrap not, ampak ker sem jo že prek Yarna inštaliral, sem zdaj sam importal. In jaz ne bom zdaj tukaj noter šel pisati mojega custom CSS, ker bom imel malo ful, pač tisoče in tisoče vrstic, ko jaz naredim cel app custom CSS in bo nepregledno. Zato bom jaz sam importal moj custom CSS noter in bom tu noter pisal vse stvari, ko jih spremenim. Če bi imel... Tak način imamo zelo lepo preglednost. Če bi jaz imel še kako stvar, ko je na vsaki strani vključena, naprimer nek date picker, bi jaz tule ga importil in bi še od date pickerja lahko posebej kodo imel. Če imamo kak file, ko bo inkludan sam na eni strani, ga bomo mi inkludali direktno v view-ih. Do tega bomo prišli, ko bomo tak daleč. Ampak zaenkrat važno, da vete, da se ne piše vse v en file, ampak da se vse loči po fajlih, pa inkludate. Dost podobno vela tudi za javascripte. Evo, zdaj vidimo, da dela. Dost podobno vela tudi za javascripte, ampak to bom pokazal tudi takrat, ko mu šli še mogoče malo bolj v podrobnosti. Zaenkrat samo toliko, da vidite, da se dajo neke custom stvari delati. In zdaj nam je inkludal to našo custom sliko. In tudi, če grem jaz tudi v developer toolsih pod console pogledati, oziroma pod sources, pogledati webpack, opa, vidimo tudi CSS, grem tudi na site, bi nam moglo skompajlati vse lepo v eno datoteko.
sem da najdem, kje bi bilo. Aj tule. Tule nam pa vse kompajla, pa če dam, kaže, imamo logo. Evo, vidimo, da nam je skompajljalo noter od ta naš site.ccss, tudi ta logo minus navbar. Te pravi, ta naš webpacker v bistvu skrbi, da skompajla vse to v eno datoteko in tudi zgori na vrhu, tale css, ko je, ta css ni nič drugega kot css od bootstrapa, ko smo ga minut importali. Ok. Imamo noter naš logo, smo si pogledali, mogoče še to. Mogoče ste videli, da smo mi delali css, ampak v datotekah, ko se jim reče scss. V Railsu uporabljamo mi nekaj, kar se mu reče sas. In to je v bistvu, kako bi rekel, nek extension css-ja. Se pravi, mi lahko noter pišemo css, ampak hkrati nam omogoča še dodatne stvari. Tako nek style sheet engine to. In lahko mi noter damo tudi spremenljivke in tako naprej, pač ful si lahko mi ulajšamo delo s css-jem. Če se ga nočete naučiti, ne rabite, lahko vi pišete noter navadno css in vam bo vse delalo, ampak to, da vam povem, pač nikoli ne bomo imeli sam .css, ampak .sccss. In bomo s tem delali. Toliko tem. Smo dodali not naš logo. Če skočim mogoče še malo na preglednost kode, če imamo mi nareto tole v eni vrstici, lahko rata zelo hiter nepregledno. Recimo, da bi mi na tem imeli več klasov, ne samo logo navbar, ampak mogoče logo minus mobile, pa še zramene 3-4, bi mi v eni vrstici kar nekrat imeli ful spet kode. Zato lahko tudi uporabimo en trik. Tale link tu lahko mi napišemo tudi malo drgač, če imamo noter ne samo nek tekst ali pa kaj malo bolj naprednega. Recimo, kaj če bi mi noter imeli ne samo to sliko, ampak bi imeli zram še neko besedilo. In mogoče pokažemo, kako lahko to naredimo. Bom link tu dal stran, kaj piše v našemu linku. In postil not sam root našo pot, se pravi root path, pa class. Ampak sem pa na koncu tule dodal do, pa en, se pravi nek blok sem jaz to dal. In zdaj bom jaz tule v tem bloku dodal not našo sliko. Se pravi, sam to sem naredil. Zram bom pa še dal napis domov. In zdaj vidimo, da sem jaz isto stvar imam v bistvu napisano, zram sem dodal, opala, en ne smem imeti enako, zato ker se nič ne prikaže. In sem zdaj to v bistvu v en link dodal not mojo sliko, pa še nek tekst. Ker če bi mi tule zdaj začeli Če bi jaz hotel tule to narediti, da imam sliko, pa še en tekst bi mogel tole dodati v neko značko, pa tule domov in imamo kar nekrat že zelo zakomplicirano eno vrstico. Se pravi, nam prikaže v bistvu, no evo pa še .html save bi zram mogel uporabiti in imamo, če bi hotel na tak način narediti, da imamo mi neko sliko, pa še nek tekst, imamo tole eno vrstico že kar nekrat zelo zakomplicirano. Se pravi, če jaz namesto tega v eni vrstici napišem v enem bloku, opala, se pravi, stranim to funkcionalnost v nek blok, napišem tule na koncu do in prilepim noter in imam nobenih nekih čudnih značk, pa inkludanja Rubija v stringih in tak naprej, ampak imam sam noter lepo našo sliko in pa gumb domov in se mi zdi, da je na takle način to malo lepše napisan. Jaz bom imel prikazano sam sliko, ne gumba domov, ampak se mi je zdelo vredno pokazati, da se da to tudi na takle način rešiti.
Ok, zdaj smo, če obnovimo, smo dodali not nek naš custom CSS file. Pogledali smo si, kako lahko ta image pack tag deluje. In zdaj bom jaz to dal na Heroku. Bom stageu, bom commitu z messageom add logo to navbar, commit, push. Vidimo, da nam puša. In evo ga, je gor. In zdaj, če grem jaz tale na naš GitHub, pa osvežim, kaj se dogaja. Evo, vidim, da sem master pušil manj kot minuto nazaj. Ampak jaz sem pa trenutno na našem branchu production. Se pravi, mi smo prejšnjič, ampak ko smo pušali na Heroku, naredili še en branch production. In s tem, ko smo mi tule noter šli v na Heroku na deploy, pa nastavili automatic deploys na branch production, smo v bistvu povedali, da kadarkoli mi nekaj pušamo na naš GitHub na production, nam avtomatsko tudi da to na Heroku. Zdaj pa, zakaj jaz pušam pa na master, ne direkt na production? Če bi jaz to pušil na production, bi avtomatsko že bilo zdaj na Heroku. Spet je eno pravilo, da ni fajn pušati direkt na production, ampak ti pušaš na GitHub na nek svoj branch, naprimer development, master, mi imamo v tem primeru poimenovanega master, in pa ti v GitHubu še enkrat preveriš, če res vse štima, preden daš na production. In lahko jaz tudi kliknem na compare and pull in bo meni zdaj GitHub lepo odprl, kaj vse sem spremenil. Se pravi, bo najprej preverilo, če jaz lahko mergem in ni najdel nobenih problemov, lahko reče, ok, res lahko mergeš, lahko jaz tudi napišem komentar, vse izgleda, ok, lahko še tule, to ne vem, mislim, da zato, ko imam extension od Luma, bila celo kliknil record Lum, da posnamem video, pa razložim, zakaj, ampak praviloma bom jaz dal sam tule create a pull request, lahko bi tule nastavil, kdo vse je review, če imamo mi neko firmo, pa rabimo res reči, ok, lead developer je res pregledal to. In sem jaz zdaj odprl tale pull request, sem rekel, vse zgleda, ok, nek moj komentar, vidim, kao vse je bilo na novo nareto. Še enkrat res vidim na koncu, da ni konfliktov in lahko kliknem na koncu merge. Spet imam nek commit message, bom dal sam confirm merge. Evo ga. In zdaj, če grem jaz na moj GitHub, vidim, da je tale message tule zgor izginil. Se pravi, moj production branch je na enaki stopni zdaj kot moj master branch. In res vidim tule, da sta oba dva, oziroma zdaj je master en commit za productionom, zato ker se šteje tudi to, da smo zmržali kot nek nov commit. Se pravi, naš production je zdaj aktualen, smo dali vso kodo na production in če grem semle na Heroku, vidim tule, da mi trenutno deploya nekaj. Opala. Gremo kar nazaj. In bom šel na Heroku pogledat, če je meni res zdaj, ko sem dal na production gor, če je res zaznalo, da sem neko novo kodo gor dal in da mi gor deploya. Gledam se na overview. In vidim res, lejte, tule build in progress just now, ker vidimo, da sem nekaj deployal in lahko kliknem še view build progress. Vidim, da mi je že gor dalo vse, zdaj mi kompajla. Ok, cool mi zdaj assete pri kompajla pa kompresa. Bom sproti kar odprl tule naš app, da vidimo, kaj smo dejansko spremenili od zadnjič. Nam je že končal, zdaj nam bo restartalo server in zagnalo. Super, deployed. Čakamo, da se nam naloži. Še enkrat mogoče trigger. Evo, gledajte. In zdaj imamo mi podatke in vse tukaj iz našega production serverja, se pravi iz Herokuja. Ampak temu in pa vse smo pa mi pušali gor iz našega development okolja.
Super zadeva. Sad nazaj loginu. Vidim moje poste, če kliknem. Opa, tu sem dal tri pikice, če dam pa tule preberi več, mi pa vidimo, da mi prikaže cel body. Skratka dela, se pravi, jaz pušam na Heroku zmeri na nek branch, moj Heroku gleda pa nek drug branch, ko si ga mi zberemo. Brez problema bi mi tu na Heroku jo tudi zbrali, da nam skozi gleda naš master branch, pa imamo mi sam en branch in zmeri, ko mi pušamo na GitHub, nam tudi puša na Heroku. Ampak meni se zdi to nevarno, sploh zato, ker mi, če po nesreči nekaj pušnemo, če pušnemo nekaj slabega, nam dejansko lahko krešne app, ko je trenutno aktivn. Zdaj, ko se mi pač zafrkavamo v šoli na nekih testnih projektih, to ni problema. Zdaj si pa predstavljate, da imate pa vi neko spletno stran, kjer uporablja tisoče in tisoče ljudi in se stran zruši za 10 minut samo zaradi tega, ker ste vi nekaj po nesreči pušali na GitHub, ko še ni bilo konc. In je skratka veliko lažje tudi delati z drugimi ljudmi, ko vidiš, da njihove puše nekdo pregleda najprej in reče, res nekdo, ko je glavni v ekipi, ja, tako da reš tima, lahko jo damo na server. Ok. Bomo na tej točki tudi zaključili, da ne bomo predolgi. Ostali so nam še komentarji. Pri komentarjih se bom verjetno še tudi malo stavil, pa še enkrat ponovil par stvari tukaj iz front-enda. Se pravi, mogoče bomo še dodali kak custom JavaScript plugin, še dodaten, pogledali, kako se to vključi, da vidimo, pa dobimo feeling res, kako to dela, da ko boste vi delali svoj app, da že imate neke izkušnje, kako to dela znotraj, ker mi tule, ko delamo test, je zelo enostavno samo dati bootstrap not, pa reči, o, super, to dela. Ampak boste hitro ugotovili, da ko vi delate nek svoj pravi app, boste hitro mogli dodajati neke nove plugine, ko jih mi tu nismo obdelali, zato je res fajn to zvaditi, pa dobiti občutek, kako to dela, zato ker ker so to vsaj po mojih izkušnjah stvari, ko grejo prve narobe, ko hočeš ti nekaj v frontendu narediti, da dela prav, pa pač ne dela, zato ker se ne zanašaš sam na svojo kodo, ko si ti napisal, ampak na neke library, ko jih moraš ti vključiti in da dela prav. Ok, upam, da je to jasno, dejte sami to zvaditi pa urediti, pa se vidimo oziroma slišimo naslednji teden, ko bomo šli na komentarje.